Maribor po koncu mojega mandata bo mesto, ki bo predvsem temeljilo na napredku, ki ga bo zeleni razvoj, torej zeleno mesto z urejeno okolico, z urejenimi mestnimi gozdovi, z sortirnico in potem seveda še kulturno, napredno, kapitalsko. Torej mesto, sodobno mesto, takšno kot mora biti v Evropi, v tem delu Evrope.